V Bovcu je potekalo že 29. srečanje odborov SDS in začetek letnega tabora te stranke. Tokratna udeležba je bila presenetljivo visoka, vzdušje pa zelo dobro. Poglejte, dobri ljudje smo se zbrali na pravi mesto, tako da kje druga pa si samo lahko ogledamo, pa vidimo, da nas je še nekaj razumevajočih, ko vemo, kaj so vrednote. Zaradi SDS-a, zaradi pripadnosti SDS-a in zaradi lepega vremena. Zdušje je kar vredi, ne, kaj ne rečem, nič nam ne manjka. To je vreme se zrihtalo, ko smo mi to prinesli s večine. Ne. A zakaj? Presenetla me je množica. Ja, to sem, nisem računal na tak dren. Že avtobuse je bilo težko prešteti, kaj šele kombije in osebne avtomobile. Plesa svobode je očitno konec, ljudi ni več strah. Danes nas je tukaj, kot so prej mal štel, avtobuse in vse ostalo, krepko preko 10 000, kar je rekord doslej. Stranka SDS prav tako beleži povečane vpise v članstvo. Takšnega zanimanja ni bilo še nikoli, učlanjuje se tudi vse več mladih. V zadnjem letu se nam je pridružilo preko 2000 novih članov. Samo od evropskih volitev naprej, se pravi od sredine junija v enem mesecu, se nam je pridružilo več kot 400 novih članic in članov in zadnji sprejem ni bilo zadnjega sprejema in podelitve članskih izkaznic tistim, ki se lahko tega udeležijo, ni bilo več mogoče opraviti v hiši dr. Jožeta Pučnika v Ljubljani, ampak smo morali iti pod velik kozolec v Braslovčah. Člani upajo, da se čas novih obrazov zaključuje in da bo SDS ponovila uspeh z evropskih volitev na naslednjih volitvah v državni zbor. Ja, upamo, ker tak, ko zdaj gre, tak nam mora iti naprej. Morajo se pa tega zavedati, da smo družina, ko se širi, ne manjša. Na naslednjih volitvah na zmago, pa da bi strmoglavili ta komunajzerski banditizem. Ja, upamo, no. Da je bilo vzdušje fenomenalno, pričajo tudi izjave bolj poznanih predstavnikov stranke SDS, od podpredsednika državnega zbora pa do novo izvoljenih evropskih poslancev. Odlično, pa še Bog nam gre na voljo, ker nam je mal zagrnil nebo in vzdušje pa po moje se bo stopnevalo, tako da... Ja, jaz sem vedno povedal, da letališče je dosti veliko, tako da še ne par šotorov za naslednjo sezono. Ja, tukaj smo se zbrali tistih, ki nam gre za Slovenijo, se pravi pravi domoljubi, zato je veliko pozitivne energije in dobre volje in zato smo tukaj. Da ponudimo pozitivno alternativo temu, kar doživljamo vsak dan pod Golobovo vlado, ko gre Sloveniji vse slabše, potrebujemo popolnoma drugačno vlado, vlado, ki bo šla proti desni in zato seveda mora SDS prevzeti oblast na naslednjih volitvah. Super, zelo pozitivno vzdušje. Jaz sem tukaj tradicionalna obiskovalka tabora in moram reči, da nas je vsako leto več, kar zelo pozdravljam. Vzdušje za začetek fantastično. Jaz mislim, da vsako leto je več ljudi. Tokrat imamo še eno veliko srečo. Ponavadi je tukaj super vroče. Tokrat nam gre tudi vreme na roko, to se pravi za nas popolno, zmagovalno, krasno leto. Da je čas za novo vlado, pa niso prepričani samo v SDS. Da imamo trenutno na oblasti čisto katastrofo, meni tudi gostitelj dogodka, bovški župan Valter Mlekuž. Vremena se jasnijo, žal trenutno v tej naši državi prepočasi. Danes, naj vas spomnim, točno na današnji dan je 55 let, kar je prvi človek stopil na Luno. Mi pa trenutno še zmeraj hodimo po tej Luni v temi, v iluzijah in v obljubah. In upam, da se bo v kratkem to spremenilo. Kot je povedal predsednik stranke, je to tudi načrt SDS, pripeljati čim prej do predčasnih volitev, kajti vsak dan te vlade je izgubljen dan za Slovenijo. Smo pa na nek način izgubili upanje, da bi se kake velike pozitivne spremembe ali pa vsaj majhne pozitivne spremembe lahko zgodile že v tem mandatu. Zaradi tega je v interesu celotne Slovenije, našega razvoja, naše prihodnosti, tudi prihodnosti naših otrok, da je ta žalostni, plesoči, svobodni mandat čim krajši. Najprej dopusti, potem pa bitka v jeseni. Janša je napovedal, da politične milosti za to vlado ne bo. Torej čaka nas odločilna bitka.
za bližnjo prihodnost Slovenije in prihodnjih generacij. V dnevih, ki so pred nami, upajmo, da ne bo spet kakih velikih požarov pa poplav, pa to, da se bo dalo malo tudi odpočiti, nabrati novih moči. Jeseni pa štartamo na polno. Srečanje največje politične stranke v državi je sicer potekalo v preširnem vzdušju. Po prizorišču je bilo razporejenih na desetine stojnic, kjer so različni ponudniki predstavljali dobrote Slovenije, kulinarične, rokodelske in druge. Skoraj vsak odbor je prišel oborožen s svojim žarom, mesom in osvežitvijo, skupinsko pa sta potekali tudi dve tekmovanji. Tekmovanje v smučanju na suhem oziroma na travi in tekmovanje v vlečenju vrvi. Rekordna udeležba je pokazala in dokazala, da SDS ostaja močna politična sila, ki ni le za en mandat, pač pa je resnična politična družina, ki v Sloveniji ni enake, ne po članstvu, ne po duhu. Člani so pripravljeni na jesen in na boj do naslednjih volitev, kjer si obetajo zgodovinsko zmago.